pomurska salamijada. Gre za tekmovanje in ocenjevanje izgleda ter okusa seveda suho mesnatega izdelka salame. Letošnje 21. pomurske salamijade se je udeležilo 41 izdelovalcev domačih salam z skupno 51 vzorci salam. Dobrodošel je tudi podatek, da se je letos udeležilo 11 novih salamarjev. Predsednica turističnega društva Radenci, Karmen Žibret Kavčič, je zelo ponosna na sam potek tekmovanja, še bolj pa na celoten organizacijski odbor. V imenu organizacijskega odbora pa je več povedal Emil Schmidt. Kaj se tiče števila prinašanih vzorcev in pa kvalitete, pa smo seveda zelo zadovoljni in bi na tem mestu se zahvalil vsem, ki so prinesli salame in jih tudi dali v brezplačen razrez, da jih lahko danes vsi obiskovalci, ki jih je toliko, da jih žal ne moremo spustiti več notri, smo razprodani pravzaprav, tako da bomo zgleda mogli razmišljati o tem, da bomo prihodnje leto še dodatno dvorano odprli. Prireditev, ki je dodobra zapolnila restauracijo hotela Radin, je trajala dolgo noč. Veliko več veselja pa je bilo v tistih, ki so se uvrstili med same prvake. Na vseh 21 pomurskih salamijadah je bilo ocenjeno skupaj več kot 1400 vzorcev salam. Tekmovanja pa se v vseh teh letih udeležilo 418 salamarjev. Kakšna pa mora biti prava salama? Salama bi mogla biti od zune na videz lepa, ravna, ne bi smela biti grbasta, vnotri prerez je važen, pa največ pa okus. Ne? Prava salama. Dajte, pravo meso, kvalitetno meso mora biti noter, pa je prava salama. Drugo pa je tak, vsak ima svoje. Ne? Če vse povem, pa bojo tudi take delali, kot jaz. Ne? Izdelke je ocenjevala 6-članska strokovna komisija. Najvišja možna ocena 4 sodnikov, saj se najvišja in najnižja ocena ne upoštevata, je znašala 60 točk. Od tega 4 točke za prerez, kjer so ocenjevali izgled, barvo in teksturo, 3 točke za vojn in 2 točki za zunanji izgled. Med samimi salamari pa smo spraševali, če se recepti skozi leta spreminjajo. Ja, zmeri malenkost. Nikoli enako, ne? Vedno še nekaj, sam meso, ne, meso vedno nekje približno kvalitetno, ne, pa tudi iz kjerga konca mesa, špeh pa tak, ne. To se spreminja, ker zdaj v tolikih letih sem pač probal najviše priti, pa sem spreminjal, enkrat sem probal to, drugič to, sem dimo, pa nisem dimo, vse se le se probavljal, ne, ja. Samo kaj boljši uspeh bil. Vsako leto iste recept. Doza, ne spreminjamo recepta. Prvaki 21. pomurske salamijade pa so Andrej Kardinar, Matjaž Dervarič, Franc Podlesek, Milan Kolar in Katja Gregorec. Matjaž Dervarič, ki se je letos salamijade udeležil že sedmič, o občutkih pravi. Za meni so dobre, mi smo tako se udeležimo na salamijade, ne je vse zmaga, glavno je sodelovanje. Vseh 6 prvakov se bo udeležilo slovenskega finala salamijad, ki bo 14. maja v Straži na Dolenjskem. Najuspešnejši salamari pomurskih salamijad, ki so se obrščali na finalno prireditev, pa so Hamler Jože 11-krat, Kralj Marjan 9-krat in Rožman Karl ter Milan Kolar po 6-krat. Kljub temu, da je pomurska salamijada za leto zaključena, so organizatorji že z enim korakom v prihodnji 22. pomurski salamijadi. Ja, seveda, mi smo že z mislimi pravzaprav v prihodnjem letu. Se pravi, stvari, ki jih letos še nismo naredili, da ne rečem fantastično, vedno se še da kaj popraviti. Torej, neki manjši kiksi, ki seveda niso bili zaznani nikomor drugim kot nam organizatorjem, bomo popravili. Seveda bomo pripravili tudi nekaj novitet, tako glede programa kot ostalih stvari, ki pašajo k tej zadevi zraven. Do državnih rezultatov bo potrebno še malo počakati. Se pa za prihodnje leto ni bati, saj salamari pravijo, da se bodo udeležili tudi naslednje salamijade. Sigurno, gledajte, če vsak let pridem, edino, če bo zdravje. Če zdravje ne bo, pa je pa... Plani so še bom sodeloval, zdaj pujček je pa tak, tu se vsako leto kupi svinja samo za salame. In tiste svinje naredi salame, in pa domače krajinske in nič drugo. Krajinske nič ne dobijo.